O, glih ste me ujeli, ker sem plaval in se hladil. Ker živimo v puščavi, ne, ker raketa ni mogla drge zadeti, kakor usrana puščava. Lejte to obzorje. Sama puščava, kaktusi, nerd življenja. Dobro, zombi so tudi del življenja. Hvala. Premog. Oglje. Lepo zdrav sem skupaj v novi epizodi Brodoloma. Ujoj, te moramo zombije ubiti. Hiter, dej manj hrano. Kabum! Ja, jaz sem lastnik vaš zombijev. Nova epizoda Brodoloma, jaz sem Tom Hanks in se probavam rešati, ko da pijem svoj urin, se razume. To dela vsak ta prav survival človek. Če sem kaj naučil se od Bear Gryllsa, je pij svoj urin. Njom, njom, na mes koktejla en urinček pa gremo. Okej, hrana, kakor vidite, sem je zelo lačen, ne, dve hrane imam vse, to ni velik, kvaj to dve hrane, to še pa obšanca ni. Imamo pa že ogromen izdelkov, pridelkov, naše polje goji, raste, vidiš to, to je pa kar jaz hočem v realnem življenju. Imeti eno mejhno farmico, mejhno polje, za unih par rastlinc, kakšna koruza pa tako, pa kakšen poni, jaz si tak narabim ta velikih konjev, kakšen poni, kaj bolj za mene. Ampak, ja, Minecraft nazaj, lepa farmica, kar gre počas, ko krvi 30 riža, imam že dobro, to bomo rabili za quest vse. Daj to sem, daj mi železka neki kuk imamo teh experience okle. Ja, mičkeno sem delal vmes, ampak ne velik, tukaj imamo beetroot, to je pesa, rdeča pesa, dejmo malo poješ, čak, gremo po vrst, najprej pesa, ker je na 0%, to nisem še jedel, eno lahko to mi bo dal, lepo. Zdaj bomo šli na riž, riž mi bo dal eno lak, pol lakote, ja, o moj bog, koliko hidratov čutim, toliko da sem kar rignu, pujsek jaz temu rečem, ne pujsek. Krumpir pa lahko počas že spečemo, ne? E, pa vi ste se kar živi, če je zun dan, kva vi kle zun dela, no dela tu mater. O, to se kar naberate, eh? Zun dan, oni še kar pridejo ven na plan, rime. No, gremo, danes moramo napredvati do vsak epizod. Hvala lepa za vso podporo na prejšnjih videih, na vseh videih. Prosim, pritisnite like, naročite se, če niste, da lahko prehitim moj ta glaven kanal. Dejmo, da sam sebe premagam v vseh razmerah. Odlično, koliko imamo kaj zombija? To. Veš, zombi je to gnil, da iz njegovega mesa lahko kar zemljo naredimo, ne, to tako gre. Mislim, se lahko pomajo, da vsega mesa to naredimo, tudi iz človeškega. Ampak, no, bomo zdaj eksperimentirali s tem, ker ni to dovoljeno, ni to kakor v čas, vojni časi, kjer so lahko eksperimentirali na aldeh, kakor da so poskusni žajčki. Zdaj še na zajčjih ne smemo več eksperimentirati, nekaj to je kruto doživali, no se strinjam. Ne mi legat, ne manj legat. Lega, ne manj legat. Okej, jaz zdaj rabim veliko tega železa, pa teh sestavi. Čak, dejmo najprej en meč nares, sem vedel, da sem mogel pripraviti se. Tole, da imamo našo palčko, čak ti greš nazaj v... Pattern chest, pa je tukaj not tako, koliko imam jaz stvari na sebi, velik, čak rabim kaktus bite in kaktus shovel head, pa se stavimo skupaj eno lopatico. Lopatica, kje je ona palčka, a sem jo pospravil slučajno, jaz sem pa, kje, aja, jaz to rabim, jaz to pospravim. Lopatico, zank pa zank, moj kaktus shovel. Fractured pickly spiky, ja. Pa lahko ga modificiramo, ne, lahko damo gor hitrost, neuničljivost pa te stvari, sam nimam še teh sestavin, to je za prihodnost. Ojoj, moj meč, hitar ga moram popraviti, joj, en kaktus in imamo že nov meč, vidiš, kvas men vroče, madona. A ja, en tip, če igrate to igrco, če greš v spot v klet, ne, pa greš v vodo, se ba je hitreje ohladiš. Pod morsko gladino se hitreje uhladiš, kakor če si gor v vodi. Zanimivo. Ja, a se vš ohladil, a ne, vš kva te mede? Do zdaj to delal, zdaj... Alo, ta zemlja pa hitar deva. Imam že 7 koskov zemlje. Wow, wow, bogatun, zemlja je na zlato. To gre pa gor temperatura. Ja, pa kva tebe češe? Vedno do zdaj, ko sem stopil v lavo, me je uhladil? Ne, zdaj se gre, kaj pa to? Zdaj pa uhladi. A me lahko malo hitreje ohladiš, ali? Kaj je to, odkar sem dobil ta kaktus shovel lopato, mi kar vroče, ali? To hrana kriva, ali? Aha, celo malo sem se ohladil, okej. Ampak danes moramo malo questov delati, ker sam tako pol napreduješ lahko v igrci. No, pa gremo, kaj rabim? Sov. Sov? Aha. Sov, zombi maso, to imamo. Zombi jerky. To sem pa jaz naredil beef jerky, njom njom. Salt, kako sov dobimo, da ga vidim. Pesek,
Prazna steklenica pa sveža voda. A ja? Ja, valjda. A to tako dela? Pa meni je še kar vroče, pa kako, stari. Pa ure jaz v vodi, ne ohladim se. Ja, lepo, lepo, cenam. Dej mi eno rdečo peso še, to je zdravje. Njom, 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 mater, bom zdaj rdeč, ne. Pa začnimo. Ena voda, vodo damo sem. A ni tako da? Kva je zdaj to? Če piše voda. To damo na sred. A moram imeti tu običen water bucket. Mogoče ta ni v redu, ker je... Ali pa moram v crafting table, ček, zank? Pa kuca tako pa. Ja, nam valja zdaj tri tega železa za en usran bucket uporabo. To se pa me ne splača, model. Kva ta igraca me nekle zdaj nekaj nateguje, ono? Jo, kva je zdaj to sranje? Kaj jaz misije delama ne morem? A misli, kaj je že kaj železa? Železo? Železna ora. A to jaz lahko stopim in dobim železo? In men se spet gori. Jaz gorim, spet se žgem, lepo. Aj ga, jom ta cel svet v vodo spremenil, da nam bi on kol več vroč. Pa to ni v redu, ne? To kar... Vroče, vroče v mojim telesu. Pujcak, pujcak. A ne gre to kar? Pesek, hvane s peskom delam? A lahko pesek zdaj stopim? O, okej. O, leka mi je ful vroče, lekar barva se spremenila, tok mi je vroče. Joj, vročina v glavo mi je stopila. V delu vodi sem, kva me zdaj bavaš, da se to ne hladi? Kva, aj ta sveča kriva, ali kva je zdaj to? A to več nika sem v tej igrci bolj težko je vse skap, ali kako to zdaj dela? Lega, a me još v hladu, a nož? Kako naj kaj naredim, če moram biti v vodi skozi? Kva Blood Moon, kva rdeča luna, kva ti men govoriš rdeča luna? Ni to valjda una, ko oni lahko not pridajo. Ta igrca nima tega, a ne? Prosim, ne mi reč, da ima to ta igrca. Jaz nisem se prijavil za to. O, jej, še železa smo dobili. Joj, pravi zeležni žar. Wow, ojoj, kaj to pomeni? Na pomoč, a to, wow, a ni to ono, da so sam bolj agresivni pol zombijani? Model noč je, kako je men vroče, če je noč, če se vse uhlaja, konci vse, kva ptirat, kva je, no, kva je? Živ, ja, čak sam malo, grem se jaz noter nazaj skriti, o moj bo, kar v sekundi, vum, so se vsi pojavili, okej. V glavno, kaj sem jaz hotel narediti, je tole, železo in imamo železne barse, ne, ker bomo zarepali in rabimo barse. Ne, zdaj bomo pa tole iron mesh naredil, tako pa še, sam pomerite se zombi, sam brez agresije zdaj, klele, okej. Rdeča luna. Ok, vidiš, to je ful nadležen, iz tega peska jaz pač dobim ven vso to rudo pa vso to sranje, sam to kar traja, en pesek pa po en pesek potemle preveč dela. Izgledam, da se mi ne da enega pa po enega, no ne da se mi. Tako da bomo mi to nadgradili malo, da bomo malo hitrej to delali. To sem zdaj moj ves želez porabil, zato da bom lahko pol več železa dobil. To je investicija v prihodnost, na? In zdaj imamo heavy oak sifta, težka, da lahko bolj damo težje stvari noter, pa damo železno noter. Ja, bum, evo, 256 durability, pač moči. Pa zdaj... Zdaj pa ne damo normalnega peska noter. Ne, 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 to je za materije. Mi bomo... Ojoj, jaz moram malo sprazniti. Dej, hrano, klej, not vrš, hrana je vedno v napoto. Joj, ta hrana, ti hrana. Zdaj mi daj pa ves ta pesek. Ker v tej igrci lahko sam delaš to je, da kreftaš. Evo ga, ne, ni to to. Compressed sand. To ja. To je srabem, evo ga. In smo jih z par stekov, iz pet stekov smo dobili 1 PS compressed senda. In podamo tega kle noter, kabum, in dobiš 9x več ali neki tazga, kahohoho. In smo tako en želez dobili, a? Vidiš, a? To se pa splača, to je zdaj nadgradnje mojega življenja. No, dej, zdaj pa dej, presajaj, cedi. To jaz isto doma delam, vzamem pesek, cedilo pa ven zlato dobim. Od kje mislite sem jaz kot bogat? Od YouTube-a, halo, no od tega nikoli ne može biti bogat, v Sloveniji sploh. Valjda, da sem že poln, pa koliko stvari, kva? Haovava semena, ja valjda, le koliko stvari. Jaz rabim un hopper, da pozavga vse, kar na tleh dobim. Le to imamo že 14 železa, potrojilko kar prej. Ho, prihodnost, hitro, kva se zuni dogaja, te zvoki so vedno hujši. Čak, če je toliko teh pošasti, da grem jaz klele malo sedet, no. Da dobim malo stvari od vas, vi ste ja pomembni. Creeper! O, mama, odaj pa creeper kle not. Ojoj, bojim se tak. Samo ne poči mi od jeze. Hehehe, hehehe. Nit, a ja, sam res od creeperjev dobiš niter, ne? Ne pa smudnik, a veš. Ja, malo drugač to. Kva je zdaj, vsi okol meni, a ben sem noter pršel. Pejte sem, no, jaz sem vaba, daj me. Pojej me, ham ham. Ojoj.
pokol na špicah. No film. Dajmo na čistko nares, malo več tišine. Najprej kriperje. Pa je črvnce, nač več čirule, čarule, dosti tega. Eno rundo ubijam, druga runda pride. Dobar, saj velik sestavin bom dobil. Masa, masa ogromen. Zombi masa, da imam lahko še več zemlje. 35 levelov imam, a lahko jaz te levele za kaj pokuram, kle, koristen ga. Au! Jebim ti črvnce, kaj mi šprica s tem zelenjavo? Kaj je bilo to? Kuj, tam nekje je kriper. A je bil, se pa bojim, da je posod kriper. Ole, co smutnik sem dobil? Ja pa ne vem, kako to dela. Lahko boje očitno dobiš. O, glowstone sem dobil. Wow, kak lepo. Ok, te 4 tone peska smo precedili. O moj bog, lej dobil sem prizmarin shard. Kaj to, kdo bi vedel? Shard je pa smešen, ker me na drag spominja. Ha, komedija. Kaj mi je? Velik stvari. Kje je moj? Umad, le koliko aluminijuma smo naredili, lahko naredimo vključevinke za Coca-Cola. Skor 2 steka železne rude, mislim, malo manj zdaj, ka bom, imamo 27 kosov železa. Kar lušno, je pa res, da je trajalo ogromen sajde, da sem dobil vas ta pesek, tako da zdaj moramo eno novo ravino narediti, eno novo lukno zakopati, da dobim vas nov pesek ven. Ker ne vem, ne, kako to... Ko tu deva, ne, čak, vam moram jaz kle... hrana, to je pa velika stvar, ja. Dejmo se malo s hrano ukvarjati. Prvo rabim vse te sestavine. Ja, kuhovam pri pomočki, ne, kuhovnico, zareza, desko, pa posoda rabo, kastrol, ne, kastrol, pa soda, pa soda. Čak, a ni tako, da dam, če dam ta trapdoor tam od spodi za farmo, pa ne grejo stvari v vodo, a ne, da, ja, jaz sem veteran v Minecraft, a to... Joj, sorry, potato, uničil te bom. Na, pa zank, ja, točen to, vse to delat. Tako, kakor sem jaz si zamislil, ne? Ja, veteran. Zeng veteran dela kamen. Kaj pa tukaj? Gledamo pa lahko zengale samo. Lepo. O, daj mi riš. Hrjusljavi piščanec pa riš. Njam, njam. To bomo zdi hrabal, kaj zakuhat, ali šugar, kaj napakej, bomo videli. Navi. Sem pismo zakvapšil ven širt svojo farmo, ker zunji je itak, a veš, kle je naokol, kle je itak, kle je pač, a veš, kle je vročina, kle je zunji, ne? Tako da, a ne bilo bolj živjo. Ne bilo bolj, da jaz pod zemljo naredim en tak ogromen prostor. Sam tudi ne vem, kaj se pesek posod usuje, tako da to tudi ne vem. Ukusti, to rabimo za naše orožje, čem kaj noga delo. 41 level sem, jah. Vem, ja, vem, dober sem, hvala. Voda? Lej, zdaj pa, jaz grem v vodo, tip mi gre prav, da gre, mi gre moja temperatura, pa kva je zmana, temperatura gore. Kaj je bilo to zdaj, spet za trokera malo, eh? Ulej, ko kosti, njam, njam, ej! Pa so zginile moje kosti, kar neki. Ja, to tudi takva, glihka poberem, zgine. Ojoj, hrane mi bo kmalo zmanjkal. Smrt je spet blizu. Raj umrem, kakor da pokuram moje hrano, kaj zdaj rabim. Pum, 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 kopamo se skoz, voda je ful dobra. Uiii, ja bi se rad utopil. O, moja edina družba. Uniči jih, raj sem v samoti. Kva pa, farmica raste, vidiš to, enkrat posadiš, pa gre milijardo novih stvari ven. Na dobro je, ko vse sam desen klik, pa dobiš ven, pa je spet posajen, pa sam. A ni to, meni je dolučno. Ok, mi imamo tako ful preveč hrane, pa nač placa za jest, ok? In moram imeti 6 različnih hran gor, da ne gre ta vrednost hrane v nulo. Pač vsako hrano enkrat poješ na 6 različnih hran, se štekate, ne, super. Zdaj moram narediti tele weighted pressure, ne, te pritisk, ne, tehtance, kar kol so, pa zeng, zeng, zeng. Evo ga, lunchbox! Škatlica za kosilo! In zdaj daš kle noter hrano, kaj jo hočeš jest, se mi tudi tako dela, ne. Če to, pa dimen to, vse manj de, ja, zdaj pa kar not ga vtak, evo pa imaš. Čak, va? A ja, sam po 2 gre noter, ja, kjer na tag. Ja, to ni pa tako skoraj nič hrane, ja, pa moram imeti pa velik več teh lunchboxov, a kva? Kjer na tag, model. Kako sam 2 hrane? Dej, v Minecraftu so te stvari neomejeno velike, dej ne me na tag vat zdekleno. Pa tako je pa to. Dobar, dejmo zdaj nares navaden tale vedro, da vidim, če to pol dela za uno vodo. Zdaj imamo vodo, a imam skaj listov? Joj, imam listov. Ta vročina, pa to skos, lej, nijem hrane, nijem vode, vročina. A to pa dela, fresh water. Čak se sem, če je prej kazal, da kao 2 ven dobim, kjer na tag. Pa sam enega. A, vedro pa nazaj dobim, no to je pa lepo. Prav rabim vodo, eno tola stekleničko pa pesek, kjer to tako dela. Pa na robe bom zih dol, ampak ni važen, a ne da. Evo, 2 soli, tako je, sam pesek rabiš pa sol ven dobiš, normalno. Sol imamo, to imamo tudi, zdaj pa ran sam še zombi žrhki. Zombi žrhki, to je nas delikatisa.
dve soli, pa to se pa ne splača, le kako soli to pokur. Vrezo ti da dobro hrane, sam velik bolj se splača imeti krumpir pismo, ki ti da tri hrane. Monster jerky pa zombie jerky, koja je razlika? Ja, monster jerky je to sranje, ja ful sem rabu tega še več, že tako imam 30 tega, odlično. Gorim, jaz bom do konca zdaj izgorel, tako da umrem, da ne rabim hrane spet jaz. Dobro, našo posodo za hrano rabo, imamo, ampak mi rabimo zdaj boljšo hrano, ker to je za indirekt. Prva stvar, krumpir kuhat, ne, krumpir, čak je dobra kvalitetna hrana. Vse, kar rabiš v življenju, je mal masla pa krompir pa da je dobiš vse sestavine, ki jih telo rab za preživetje. To sem prebral na internetu, če je res, me to šte internet. Wow, ok, naslednja misija, da je to zakuhat, moram vse skraft. Kva, slanina, epic bacon, yes, epska slanina. Kva, jagnjetina z mintom, kva, to je pa taka svež, kar mint, a to dejansko skapaš. No, to je pa čist easy, a ne, pa soda, malo lesa pa palčka, dober, grem jaz malo kraftat. User. Tako da je juicy, kva stone pressure, stone, kamen. Pacek, kako že dobimo ta hudič? A, od zemlje, a tako. Ja, ful dober, zdaj moram spet zemljo uničvati. Jaz pa nijem toliko zemlje, zemlje je dra... Dobro, si nekaj imam zemlje. Daj mi pol eno kompresijsko kompresano zemljo, pa da vidimo, če je to dost. Ker zdaj si ne splača eno pa po eno zemljo, kle kjerokol stvar daš, moraš kompresirati, tako da najbolj izkoristaš ta sil. Uup. Kok? Ukor naenkrat 28 kamna, to pa ja. Kok? A to ne? A ja, ček, to moraš... A ja. Kreftanje! O moj bog, daj grem jaz lahko v mesto kaj delat. Wow, 3 koble, a je to dost? To dva... Glih prav, a ne? A to mora biti dejansko čizel, ta je lahko normalen kamen. Ja, daj sam 3 kamne mi speč, pa idemo. Pa je šla skoraj vsa moja zelenjava, mislim. Ja, dej bejš to ven, dej ne tega, no, zdaj pa nadaljuj, hvala. Kva, kompresiran pajk je tam nekje, saj na minimapu, tako kaže, lepo. Vi se sam kompresirite pa stiskite, me veseli, da se imate radi. Wow, produkcija zemlja ne smije se nikoli ostati, gremo, zemlja zmaga. Mortar, a ja, to je uno, kad daš not pa zing, ja, spet kamen hudič, še 3 kamne, dober. Pa še kva rabimo cutting board, evo, daska za reza, to pa želesar, a ja, kaj naredi še. Dobar, to imamo, želesni problem, ne, problem je kamen. Bum, pa imamo že 2 stvari, joj, me nekako dobro nam gre. A sta 2, a ne, ja, sam se juicer pa mortar in pesto, jebam ti kamen. Ali kje dobim za ston kamen mogoče? Dajte mi malo več kamenja. A dejma, no, zang, dejma. Nijemo cel dan časa, gledele, da se ta zemlja fermentira. Semeno, ta navadna sem dobil. Model, ti gremo posaditi, no, malo pšeničke, to dejansko je tudi pšenica v te. Čak da vidim, bread, če je tako navaden kruh. O, dejansko je navaden kruh, to mi deli. Još to je dobra hrana, lahka, ko pa je to? O, moj bog. Lahko daš 3 pšenice, ali pa narediš testo, ki pa traja, rabaš vodo, sol pa moko. Ja, valjda, to se pa ne splača, prav bolj sam to delati. Daj imam pšenico, to je ver življenja, je pšenička pa krampir. Kva bomo, en riž utrgal, daj mi pšenica namest riža. Ne mora sam riž jest, no. Čeprav riž je bolj zdrav, kakor kruh, mogoče, ne vem. Do me tepe, a ja, hrana. Jo, ljudje, prišel je čas, ko bomo morali odlakati. Dejmo en like pa naročiti se za mojo lakoto, prosim. En like, ena lakota več, gremo hitr. Gremo like, drugač bo cela država izumrla od lakote, no. Z lajki bomo ozdravili. Aj smešen, tega zvoka pa že dolg nismo poslušali. Umaken se ta, remove, tako. No, pa imam že spet 3 lakote. Kaj nič, vidiš? Kva bi jedu, če lahko umreš, to je moj moto. Ja, prosim, ne poslušajte mojega mota, kaj preveč. Moto ta. Tija, je klekljšen ruzak v te igrci, zih je. Ta igrca ima vse mode, jaz bi ruzak. Kaj si iščem? A ja, to. A ga je že premalo, kva star, je to en stek za 4 zemlje, ali koga? Daj mi zemljico, kompresirano, daj da jo predsedim. Dobar, to glih ni sedilo, kva je že to siv, to je, jeja. Ma to je jeba, stari, skos moraš prevajati, klaviraš vse v angleščini, pa moraš možgane, o moj bog, ni angleščk, pa ja, se razumete, ne. Am, koliko to je premalo, to je zih premalo, koliko jaz rabim. Normalno je, da 3 rabim, ne, glih tok, da imam premalo, super. Ne, ful dober, še en stek rabim, ja, jebem tež, zombi, dejte mi možgane, mislim, kar kol imate v glav, nič. Dejte mi vas maso, vas bom narezal, kakor Hannibal Lecter. Imel vas bom doma parkirane, pa jedo vaše možgane, počas pa počas.
Zanimiv film, ja, tak lušna film. Ker velik se naučiš v življenju. A, evo jih, vsem, o moj bog, lepo. Be right back, dobim si stevine z gradnjo, ki ne da. Umore ne rabite skozi gledati. Ok, te zombi je tako ful nočo hiter umirati, tako da, a se da, da jaz iz listov naredim... O, mama, živjo, kako smo... In za... Zakva nočo je to ono lukno pol noter pada, če sem bo jaz sama živjo, gang gang, jaz tukaj bežim pred zombi... O, mama! Ne, ne, se cool, dobro, ker nijem hrane za hitrost, ne, ne. Hoba, še kdo? Jih bom pa namečal do smrti. Madonca, koliko vas je, ste poklicali prijatelje? Aaaa! Ne, ne se me podajat, puste me na mer. Pa, še okužbo imam, kako sem okužbo... O, shit. O, hiter, zapri, zapri. Dobar je. Kva imam jaz hunger? Jaz za koga? Se nisem lačen. Dej mi en krampir. Jojo, dej vem, da ste lačni. Joj, koliko sem okusen, še sol sem dal nase, če je treba. Ok, čak, zdaj imamo te škarje. A lahko je škar... A itak moram... A, pa, lega ti pa kar v stopu mi not, ne? Pa še hrano mi je dal. Hunger, ne hrano. A, pa, ujoj. Pa, kva je to, no? Klepejte. Tukaj, vsi, a je to zdaj vsi? Hvala. Pa še vroče. A kako naj kaj naredim, no? O, pol življenja imam, odlično. Nijem benga. Dobar je. A lahko jaz? Ok, to lahko poberem? Upam, da dam to lahko na mes zemlje. Pa še to moram itak za misijo. A to pa... A ja, dela, dobro je. Čak, dej en ta kamen stran naraben zdaj. Ja, misija narejena. A ja, to easy je bilo to. Sam ene škar je glup. Dobar, lepo. U tega... Ja, pober, no? Kva te mede? Ena... A sam ene 30 imaš lahko, ali... Kva te mede? Dej te palce... A ja... No, moraš imeti en steka, imaš lahko 31 kosov. Lepo. Če lahko imam to na mes zombijo, pa pa re... A še kaj pametam ga dobim od zombijo? Neč, ne? Vse, kar rabam je to za zemljo, pa pa itak me briga. Dej, to glava od zombija stran, ne zbiram gli glavo, nisem morilec. In to je to, očkari. Kar hiter grejo, ja? Dobar, sam železa imamo itak ogroman in če lahko imamo ogroman zemlje zdaj z tega, sam sem ga... Jaaa! To je pa velik bolj, ljudje. Okej! Gucci za pokuči bo del baboga. To, da imam še liste, yes! Konj zombijev, jebe zombije. Zdaj lahko počas naredimo varno območje, klej, pa uničimo vse te zombije. Ne rabimo vseh teh pošasti pri meni. Oja, barva se spreminja, kmalo bomo umrl. Pa kako hitro te škarje uničeš, dobro, no. Upam, da dobim dosti železa ven iz tega. To je bilo par sekund, a lahko naredim škarje iz kaktusa, ali? Aja, pa vse velik stekov tega dobim, dobro. Ne, ne, definitivno dobimo več zemlje ven iz tega. Odlična. Jebem ti vročino, klej. Od vročine se umre. No, sem remiksa na redu. Brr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 r
A jaz je tudi dobim avke? Ma sej ne vem. Ma jaz nič ne vem. To spremeni igro, ljudje. To je čist dej drugač, ok, zdaj, ko lahko to delamo. Uf, vesel sem. Ko v zombiju čez noč dobiš max 2 steka, iz tega pa velik več, tako da to se dost bolj splača delati. Tele liste uničvat, no. Knada je se videl. Vidiš? Narava da. Narava da vse. Vse, kar rabimo za preživetje. In nafto, se razume. To je narava hotla, da jo izkoriščamo, ponesnažujemo. Ha! Ha! Bit mejhan je zabavno. O, ja. Z listov v zemljo sedaj smo postali prava tovarna zemlje. Industrija zemlje. Te listi so res vse spremenilo, ne? To tako hitre vse skup. Tok, da sem mogel še 4 te listi sode gledati za fermentizacijo. Za gnojenje, za gnilobo. Ej, manj kompre... O, malo, lahko zemlje. Uhu! No, to bo pa definitivno dost ven tega kvabla. Kamenčka iz tega, dej, presejej. Že čutam težo na men, kamen. Kamen, ste slišal? Punk, kamen. Ej, ne odperi mi vrata, prosim, to je dost strašli. Kaj je to? Egzotično semena? Egzotična. Joj, kako egzotična semena. Ne rabim vsa ta semena, res ne, hvala. Kamenčke na to, ne. Vrrm. Sploh rabim to kobla, ega, to ga v celi igrcnom rabu. Ima še malo ga stopiti, ustav ga raj, ker malo več sej, ni važen. Zdaj sem bogat, zdaj lahko stopim. O, že 5 imamo, lepo. V glavnem, misije, čak zdaj lahko eno celo naredim, tole, a ne, ja, dej, a še več teh semen listov dobim, lepo. Ice cubes. Ha, in odkje naj sled dobim? Ice cube, ko mi bo eno za rep, oješke.
Aja! To mora iti čez siv. A lahko ti naredim kompresirane liste, a to se tudi da. Infestirane, a to pa ne. Daj mi pol un klasičen siv, ker valjda nam koristo tega ta dobrega za to sranje, daj. Zank. A kar vse gre lahko že čez ta siv, ali koga. Daj ga sem ga, daj magar. To se bo pa tudi kmal uničil, dobro. A to? Kar tako. Ja, normalno. Zakaj pa tek... O, a to takoj dobiš? Uji, ojoj, pa se je uničil, čak si imam dosti tega kabla, da naredim novega, kaj nač. To je še najcenej, se mi zdi, ne bi še enega železnega naredil, kaj ga je škoda. Te železne sam za steke raj uporabim, ne pa to, to je una za malo. Jaja, se me razumete. Jah, to bo pa kaj nač nares misijo, ne. Čaka, nitko, da so eni čevli iz tega. Boots, gelled slime, a je to slučajno? Slime boots. Mogoče to, ka vem, da so eni, ka pol lahko skačeš ali neki odboje, pa ka si bungee jump, bomo videli pol. Ne, se vem, da je mi eno komentarje napisal, sam sem spet pozabil, sem dobro, se, ka bom rabil, bom šel pogledat. Drugač pa hvala lepa za vso pomoč v komentarjih, za vse nasvete pa take fore, lepo, lepo, mi kar rabim to v trenutke, tako da. Nisem toliko pameten, kakor zgledam, a ne, ka se ne zgledam pameten, se vem, da ne. A daj mi že ta slime ball, daj ne me jebat s tem ledom. Dobro, se led je do... A to sem jaz kaj bolj hladen, če imam lep na sebi. Led. A to lahko pojem? Ne. Tough is... Trt je. Dobro, led je trt. To je vse, kar smo gotovili. Ne, kar zanimiv, ja, ti kar ne rata dolgčas, kola gledaš pa... Wow, lej, kaj gre dol. Wow, to je ona monotono dela, kakor da delaš na tekočem traku, po moje. Veš, kaj da sam zamaške na flašo, cel dan gor. Veš, takrat pa razmišljaš o samomoru. Hehe. O, narejen. Hvala. Dobro, še več sem jih. Lepo. Me veseli, da jih imam. In kaj naj zdaj s tem ledom? A to dam lahko na tla? Pojem. Pa lahko s tem? Jellied slime, ice charge, snowball. Ja? Ja, ja, se spoznam jaz na to. Moram kakšne videe od drugih youtuberjev gledati v tem. A to se ne zdruša, kva? A ja, različno drevo, pa se ne zdruš. Zanimiv. Ček, to pa glih. O, kukaj, kaj vse skup neurejeno. Nač novega. Daj mi moj kamenče. Juicer, dej, da je juicy. Kva je zdaj to? Enga. A eno rabim? Ja, eno, ja. Zank pa, zank juicer imamo, pa še mortar in peste. Kva je zdaj? Recipe not to... Kva je zdaj mene je? Hvala, sem naredil misijo. Hvala, kva sem zdaj dobil. Gde je zdaj to? Gle, dej mi slaninco. O, Ti veš, koliko lako te to da? Vso lako to. Kva? A to se da skreftat? Ne, se ne da. To sam dobi... A pa se da. Ja, malo. Maso pa velik barve rabeš za to slalino. A to se oni iz cukra traki. Epic mealtime. Bacon strips. Čak, to bomo raj pol uporabili. Tudi to. To bomo vse pol uporabili, ker bom šel na pot. Ker to da ogromne hrane. Tako da, wow. Ha. O, koliko misij danes delamo. Put trgamo misije. Kvap, riž pa semena od riža, to pa bi mogel imeti. Ule, kako imam riža, sem vedel, da sem se pripravil. Detect, incomplete, kva zdaj, rice, se je rice. A to, pa kva mi zdaj, rice, se je rice. 40 semen, a pa daj mi pol semena najprej, a ja, to kar tako. Zakvačam jaz to, ki mi semeni. Detect, kva zdaj narobe. 40, 30, a nim, a ne, imam, ja pa se imam, kva, pomarančo pa to zdobim, ja? Kle pa si zberam eno stvar, dragon fruit, cotton, kava, voda, a ja zberam si eno, bom kar lučes, ker gamblamo. Dej mi lučes, noter bojo pa diamanti, ki jih ne rabim nad za preživetje, bom bil pa boga, 4 lesa, jebi se. Hvala, glih to sem rabil, wow, kako sem sedaj bogat. Ampak to bo to za današnjo epizodo, veliko misij, veliko smo napredovali, čeprav se nisem skoraj nič premikil, ampak veliko naredil. Narava nam je dala liste, to bo to za današnjo epizodo, hvala lepa vsem, ker ste gledali ta video, super ste. Likvoga.com, najboljše majice, polover in tako dalje. Hvala lepa vsem članom kanala, ki me tudi podpirate. Evo vas, mal shoutouta, join the shitev shoutout, hvala. Pa hvala, ker me še naprej gledate in ste tukaj z mano, moj, srčki moj, joj. Aj, čau.